Na predčasnih volitvah v Izraelu sta zmago slavila rasizem in logika konflikta, ki jo pooseblja Benjamin Netanjahu, vodja desničarske stranke Likud in novi stari premier. V zadnjem poskusu, da bi javnomnenjsko podporo prevesil na svojo stran, je zatrdil, da palestinske države, dokler bo vladal on, ne bo. V isti sapi je obljubil še nove judovske naselbine na zasedenem zahodnem bregu, kar ni le kršenje mednarodnega prava, ampak nadaljevanje etničnega čiščenja palestincev. Potem pa je na dan volitev zaigral še na karto odkritega rasizma in manipuliranja, ko je skrajno desne volivce prepričeval, zakaj morajo takoj na volišča. שלטון הימין בסכנה. המצביעים הערבים מאים בכמויות אדירות לקלפי. עמותות השמאל מביאות אותם באוטובוסים. ובעזרתכם, בעזרת השם, נקים ממשלה לאומית שתשמור על מדינת ישראל. Kaj nam to pove o demokratičnosti države, katere vodja, sicer neobsojeni vojni zločinec, javno razglaša preplah, ker gredo na volišča oddat svoje glasove pripadniki manjšine? Kot da tisti palestinci, ki so državljani Izraela in ki mimo grede predstavljajo 20% vsega njegovega prebivalstva, ne bi smeli izkoristiti svoje državljanske pravice. Tudi ko volijo, so palestinci za Netanjahuja samo krdelo. اولا نحن نشعر بفخر عند الادلاء بصوتنا هذا يوجد قيمه مضافه لهذا الصوت هو صوت مع الوحده صوت مع وحدتنا الوطنيه الفلسطينيه في الداخل صوت مع القوه السياسيه قوتنا التي تنبع من وحدتنا الوطنيه امام دوله عنصريه لا تريدنا لا مواطنين ولا فلسطينيين Štiri palestinske stranke, povezane v združeni listi, so dosegle zgodovinski rezultat. Lista bo tretja najmočnejša sila v izraelskem parlamentu. The joint list will be a key player in the parliament. I am sad about the results of the Likud. It seems that the Israeli society is not willing to have change, real change in the political, social, economical reality. I'm glad that one fascist party is out, Yachad of Marzin. Netanjahu je ob oddaji glasu zavrnil možnost oblikovanja vlade narodne enotnosti, zato jo bo najverjetneje skušal sestaviti s skrajno desničarskimi strankami. V njej bo bržkone tudi Avigdor Lieberman, zunanji minister in vodja stranke Izrael je naš dom, ki bo tako svetu še naprej lahko razlagal svojo čudovito filozofijo. Sarih lekabel hakol, ad hecuja malhud, v miši nekdejno en malasot, sarih larim grzen volorid la metarož. אחרת לא נשרוד פה. אני חוזר למשל שלך. סלאם! סילה! Sicer pa ne gre samo za Izrael. Politika brutalnosti, maščevanja in zatiranja je značilna za ves bližnji vzhod, tudi če pustimo vojno ob strani. Vojaški režim v Egiptu, ki ga vodi Abdel Fattah al-Sisi, je v državi usmrtil oziroma obsodil na smrt že več tisoč ljudi. Tako sodbo so prebrali tudi voditelju prepovedane muslimanske bratovščine Mohamedu Badeju. Bodite pozorni na to, da je sodniška klop videti kot miza na tiskovni konferenci. Sodišče je razsodilo, da je Badej terorist. Muslimanska bratovščina res ni nedolžna ovčka, razen če jo postavimo ob bok egiptovski vojski. Bratovščina je predvsem versko gibanje, ki obstaja že skoraj 100 let in je v Egiptu priljubljeno zaradi programov pomoči revnim in zatiranim. To je politika islamizacije družbe od spodaj navzgor. Označitev gibanja za teroristično pomeni le to, da se je Al-Sisi dobro naučil metode dolgoletnega vladanja od mentorja Hosnija Mubaraka. Gre nekako takole. Uvedi diktaturo, razglasi izredne razmere, nasprotnike označi za teroriste, pobi vse, s katerimi bi se lahko pogajal, pa se bodo ostali skrili v podzemlje in vsake toliko časa izvedli kakšen napad iz maščevanja, ti pa s tem upraviči nadaljevanje izrednih razmer in dobil boš disciplinirano ljudstvo. V Pakistanu je zgodba skoraj enaka.
Vlada je umaknila moratorij na izvrševanje smrtnih kazni, najprej samo za talibske teroriste, nato za vse. Na smrt je obsojenih 8000 ljudi. Med njimi tudi moški, ki so ga pred 11 leti kot 14-letnika obsodili zaradi umora nekega otroka. Mednarodne človekoljubne organizacije opozarjajo, da je bilo njegovo priznanje izsiljeno z mučenjem, tako kot številna druga. Pakistanska oblast poskuša z množičnimi usmrtitvami prikriti dejstvo, da ni sposobna zagotoviti varnosti nikomur. To pa je pogubna igra, če se jo igraš v državi, v kateri velja pravilo, da samo kri lahko spere kri. Denimo, nazadnje je bil ubit tudi odvetnik, ki je zgolj branil zdravnika Shakila Afridija, ki je Osamo Bin Ladna izdal Američanom. इसने जब शकील अफरीदी का केस किया था अब आफ्टर इसको जब थ्रेड मिले तो उसके बाद तो इसने उससे रिफ्यूज किया Politika maščevanja plava na morju krvi. Po svetu se širijo območja brezvladja, kaos pa se seli tudi v države, ki so se do zdaj uspešno izogibale stranem svetovne črne kronike. Tunizijo je pretresel nov teroristični napad. Trije Tunizici, ki so se po razpoložljivih podatkih urili v sosednji Libiji, so v napadu na muzej Bardo sredi Tunisa pobili 23 ljudi, predvsem tujih turistov, 40 so jih ranili. On est touché profondément dans notre fierté, c'est pas l'économie, on parle pas que de l'économie, dans notre fierté comme Tunisien d'être sali de cette façon-là avec le terrorisme en Tunisie. Vodič se moti. Prav za gospodarstvo gre. Islamska država, ki je prevzela odgovornost za napad, ve, kaj hoče doseči s tovrstnimi grozodejstvi. Njeno početje je brezvestno, ni pa brezumno. Napad je imel namen oslabiti tunizijski turizem, kar bo posledično privedlo do povečanja socialne stiske, pa tudi do večje stopnje državne represije. Več obupanih in nezadovoljnih ljudi pomeni več rekrutov za islamsko državo in morje krvi bodo napajale nove reke. Je pa ima kanun v vakti hadar žari, ampak kanun žedid, fahmti wala, bash nundru fih an qrib. V kol ma yelzem nakhduh min ijraat bi janib al kanun al irhab, siwan lil wiqaya. V Turčiji so prestregli tri britanske najstnike, namenjene v Sirijo v objem islamske države. Njeno delovanje postaja čedalje očitnejše. Njen cilj so mladi, ki jih je mogoče hitro zavesti in ki se v naši družbi bolj ali manj upravičeno čutijo odrinjene na rob. V ospredju ni njihova vera, ampak frustracije. I don't think a lot of them are getting brainwashed in the mosques. Yeah. I think it's mainly online. Yeah. I think more has to be done online, as in Drži, islamsko državo bi bilo treba poraziti ideološko in z dejstvi. Tu so zahodni mediji odigrali tako klavrno vlogo, da se je sploh ne da opisati brez kletvic. Islamska država ve, da bo po vsakem obglavljenju ali drugačnemu umoru tujca, še posebej belca, takoj sledila histerija na zahodu, ki bo preko slej prerasla v še hujšo marginalizacijo pri nas živečih muslimanov. Prav to je tisto, česar si islamska država, ki zagovarja totalno vojno, najbolj želi. The fact that a vast majority of ISIL's victims are fellow Muslims receives far less publicity. A real campaign of ideas to discredit ISIL will need to mobilize such facts. Evropski muslimani in drugi neevropejci so diskriminirani in pod nenehnim pritiskom. Na milijone priseljencev, predvsem v Zahodnji Evropi, živi v obupnih getih, dejansko v kletkah mrtvega časa. Minimalna vključenost v družbo jim ne omogoča dostojne prihodnosti, kar tudi vedo in čutijo. Letos bo minilo 10 let od hudih pouličnih izgredov v Franciji, kjer je gorelo v malo da ne vseh večjih mestih. V nemirih niso sodelovali samo potomci migrantov, ampak tudi številni drugi mladi, ki prezirajo družbo rezerviranega izobilja, ki jih je hkrati sprejela in izpljunila. Očitno je, da se oblasti iz tega niso naučile ničesar, zgolj nastavile so uro na novi tempirani bombi. J'ai envie de dire, ils savent pas de quoi ils parlent. Moi je les invite à venir faire un tour, voir réellement ce qui se passe et prendre les bonnes décisions parce que les jeunes sont déscolarisés de plus en plus tôt. Il n'y a pas de travail.
qu'est-ce qu'ils vont faire? Ils vont faire quoi? Francoski neredi so bili odgovor na značilno policijsko brutalnost. Najstnika, ki sta bežala pred policistoma, sta se zatekla v transformatorsko postajo in tam umrla zaradi električnega udara. Policista, osumljena, da sta namerno dopustila njuno smrt, sta pred dnevi prvič stopila pred sodnika. Ce procès là? Non, non, c'est le procès de deux gardes de la paix prévenus de non-assistance à personne en danger. Ce n'est pas le procès de la police. C'est quoi la police? Une idée, un principe? C'est le procès de deux policiers. Bah, déjà qu'ils reconnaissent, oui, bah, on attend que la police reconnaisse, oui, ils nous disent toute la vérité. Et bah, y a beaucoup de zones d'ombre que, voilà, on attend que ça soit éclairci. Surtout par la police, ça compte beaucoup pour nous. Quelles questions, par exemple, vous voulez comme... Vous attendez des réponses, de quelles questions? Par exemple, c'est surtout pourquoi ils ne les ont pas sauvés. C'est surtout pourquoi ils n'ont pas appelé les secours. Novi nemiri so na začetku tedna eksplodirali v Frankfurtu zaradi odprtja sedeža Evropske centralne banke. Več tisoč v glavnem nasilnih protestnikov je oblegalo to finančno bastiljo, ki je v sodelovanju z Mednarodnim denarnim skladom in Evropsko komisijo uspelo Grčijo zreducirati na protektorat. Na milijone Grkov je obsojenih na životarjenje zaradi zločinskih dejanj kleptokratske elite in lopovskih bank ter drugih finančnih ustanov. Wir haben geplant, die Eröffnungsfeier der Europäischen Zentralbank zu blockieren, weil wir sagen, es gibt nichts zu feiern an Verarmungspolitik. Ja, ich glaube, wenn wir die Sparpolitik der letzten Jahre anschauen, und da war die EZB eben ein sehr, sehr tragender Akteur der Troika, und wenn wir anschauen, was das angerichtet hat, vor allem in den Ländern Südeuropas, in Griechenland, in Spanien, in Italien, in Griechenland, wo zum Beispiel die Selbstmordrate brutal gestiegen ist, wo Menschen wirklich aus den Mülleimern ihr Essen fischen müssen und die EZB da ein massiver Teil davon ist, da finde ich sehr, sehr wichtig, gegen diese Feierlichkeit zu demonstrieren. In to je ta vojna, ki je ne vidimo dovolj dobro. Vojna, ki nam je ne pokažejo. Divja pa vse okoli nas. Mednarodne finančne institucije nas prek medijev in svojih političnih lakajev prepričujejo, da obstajajo zato, da skrbijo za red in razvoj. Dejansko pa so samo občutno pripomogle k temu, da ima zgornji odstotek prebivalstva v svojih rokah toliko bogatstva kot preostalih 99% človeštva. Ljudje po vsem svetu z enakimi slogani vsak dan protestirajo proti predatorskemu kapitalizmu, ki za seboj ne pušča nič razen okov. In ti ljudje, vsi mi pravzaprav, smo vsak dan posiljevani s prepričanji, da si med seboj ne smemo biti solidarni ali strpni drug do drugega. Namesto stvarnosti nam svetovni mediji prodajajo histerijo par excellence. Učijo nas, da so muslimani teroristi, da so ljudje iz tako imenovanega tretjega sveta necivilizirani in nevarni, da migranti samo hočejo naše službe in, če naj bomo specifični, da so Grki enostavno leni. Zgornji odstotek, ki upravlja tudi z mediji, dobro ve, kaj dela. Nič novega pravzaprav. To pravilo obstaja že dolgo časa. Imenuje se Divide et Impera. Deli in vladaj.